Tlele sem na letu na 1, 2, 3, 4, enega sem že pobral 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 maril. Veliki dežnik tam le še na 15. Ja, ja, ta legobarska je fajna. Juhej, juhej. Mislim, da jih bom celo vrečo nabral. Kar je čisto vredo. Ja. Sem šel po gobe.